Bled je bil že od nekdaj pomemben kraj za srečanja številnih znanih osebnosti. Z nami je tudi gospod Mirko Vovk. Mirko Vovk je v svoj fotografski objektiv ujel številne te znane osebnosti. Med drugim ste bili tudi fotograf vseh obiskov, Titovih obiskov tule na Bledu, ne? Pred kratkim sem imel razstavo v Blejski čitalnici, obiski tujih državnikov na Bledu. Tam jih je Ljubljani 30. Upam, da v ta razstava prišla enkrat v Ljubljano, da bodo v Ljubljano gotovili, da je bil Bled včasih svetovni center, da je bil tukaj sedež kralja, vseh tujih diplomatov. Isto je bilo še pod Titom, isto so bili tuji diplomati na Bledu in seveda so obisk za obiskom so se vrstili, ne, v raznih hotelih, pa tudi v manjših zasedbah, tudi na gradu ali pa kjerkoli. V glavnem sem bil stalno in ogromnokrat z njim skupaj. No, pravite, da je ženske predvsem zanimalo, kakšno obleko je Jovanka imela. Vi pa pravite, da je Jovanka imela tudi dober smisel za humor. Ja, sem jaz prišel s snemanja enkrat po noč, tam je bil Perzijski šah pa Svoraja. In moja žena seveda hotela vedeti, kako je oblečena bila. Sem rekel, jutri boš videla, bom slike naredil. V glavnem pa ta obisk šaha tam je stal morbiti najbolj v spominu, ker jaz sem bil pilot, on je pa tudi letel tukaj čez dostkrat, on je letel 747, to velik aeroplan. Jaz sem bil navzoč, ko je Tito v golf hotelu čez mizo med predjedjo in glavno jedjo. Moj hotel ga vprašati oziroma mu svetovati v lepi angleščini, da on, kadar je na Brdu, zve od kontrole letenja iz Brnika in ta beseda mu ni šla, nisem mogel znajdati, da bi rekel, pa sem se jaz vklopil noter, da ga kličejo stavali, jaz s stolpa. In rekel, ja, vi letite čez in jaz sem tukaj dol, zakaj se ne bi spustili, pa kakšno besedo takole vmes rekli. Mislim, v taki tekoči angleščini, da tisti, ki pravijo, da je bil on, ne vem, Kovino-Strugarski radnik, sem rekel, ta pa nikoli ni šloven cigar je v rok držal, ta je bil pa možakar. In tam je spominjal na tega Claire Gebla, ki sem ga prej omenil, sem v Švici v tistem hotelu delal. To je bil gospod, vse, kar je naredil, je bilo normalno, roko v žep, cigaret prižgati, to je Tito vse znal, cak, takole. Kaj pa Jovanka, s čim vas je navdušila? Jovanka je bila pa stalno dobre volje. In vam bom nekaj povedal, kar še drugem nisem do zdaj, ker sem bil še aktiven pilot, športni in poj vojaški. Sem večkrat med 12. pa 2. uro se odpeljal z avtom na letališče, se usedel tam v aeroplan in kakšno urico odletel. In enkrat sem bil tam, ki pride od okrajnega odbora, tam ne vem, ko so se tiste imenovali, gotovi ljudje so politične vodstvo. Češ, da bo na Bled prišel grški kralj in kraljica in da so oni naredili en plan, da bi bilo en padalc pa ena padalka, da bi skočila v jezer, tam je dol, s šopkom pod roko, plavala na obalo in tam izročila tiste šopke tem 4 osebam. In padalka je bila tam ena, še celo inštruktorka, padalca pa ni bilo nobenega. Ja, pa ga rabimo, prav ona tista Iva, prav Mirko, ti imaš tudi več kot 100 skokov, se vsak let skačeš zraven. Ja, so rekli, gremo. In sem hlače dol, tudi spod sem imel take športne, za trening. Ona v en aeroplan, jaz tudi drugega. Seveda tam je skočil, tiste rožce je odnesel, prej se je pa dal odprl, so že letele povsod. Una je še pred mano v vodo pristala in sem jo še reševal, ker je pa dal po krug, ker ta bi lahko utonila. Pa plavala na obalo, zleze iz tistega jezera ven, se usedel nekam in se noben človek za nas sploh ni zmenil. Slišim Tita, ki je rekel, ove ljudi, če on se smrznut, ko smo se takole tresli. Pa so naj pa poklicali, in jaz sem smel Jovanko poljubiti, pa grško kraljico, ta Iva pa svoje doata. In pa sem v tistih kopalkah oziroma v tistih hlačah sem gledal doma skozi Bled prišel in vrtelo. Tako sem Jovanko ta prvi spoznal in sem videl, da je silna dobra volja. Pol je pa tega še dosti. Omenili ste, bili ste pilot?
Ampak pilot, fotograf, dobra kombinacija, kar veliko poguma morate imeti za ta dva poklica. Ampak kako ste se pa navdušili pravzaprav za fotografiranje? Če sem prav zasledila, je bila vaša teta tudi fotografinja. Vas je ona navdušila? Ja, na Bledu je bil en gotovi gospod, ki je prišel z Južne Tirolske, daleč nazaj še za časa Franz Jožefa. On je bil prvi kartograf in fotograf. In ta gospod je imel hčer, tista hčer je bila poklicna fotografinja. Pri tej gospe se je pa moja teta izučila za fotografinjo, ne? Oziroma priučila. Ona je prakso naredila pri njej, šole pa ni imela. In jaz sem se pol pri tej še starejši gospe izučil in Urban šolo naredil in to je bil pol moj poklic. Vendar na svoj začet je bilo za fotografijo takrat ogromne sredstva in nisem mogel in sem se zaposlil v hotelu, ker sem že pri 7 letih v starem park hotelu vozil lift. Takrat je bilo to na roko, ne. In mi je to kar odgovarjalo, pa sem pa skozi 100 leta kasneje sem pa recepcijo prevzel in ker je bil pozim hotel zaprt, park hotel, sem šel v hotel Slon delati in tam me je odkril en švicarski hotelir in me je povabil, da bi šel v Lugano, sred Luganskega jezera in krasen še to. Hotel, ki nima cenika za sobe, torej noben ni vprašal, koliko stane. In tam so bili sam filmski igralci. In tam sem tega Claire Gabla spoznal. Pa za njim sta prišla Sofija Loren s Pontijem, potem pa še Gina, njen mož je bil pa Slovenc. In vsak večer sem telefonsko zvezo postavljal iz Lugana v Beverly Hills, v Ameriko. In en večer sem mu rekel, Signor Mirko, anche io sono Mirko. Come? Svizzera je Mirko. Jaz sem rekel, jaz sem z Bleda. Ma ne! In je pa je predstavil Gini. Kako je svet majhen na koncu? Smo šampanc popili. Ja, vi ste res prava enciklopedija, pa tudi vedno imate še fotoaparat okoli vratu. In to dober. In to dober. Hvala lepa, da ste se nam pridružili. Hvala lepa. Z veseljem. Evo, z Jovanko sem se pa še medval. Tele CD dobil, ne? Škoda.